Prazniki in praznovanja so vedno vesel dogodek, ki naredijo običajne dni drugačne. Tako je bilo ta teden v Zagorju ob Savi, ki praznuje svoj občinski praznik. Tega so in bodo zaznamovali številni dogodki in prireditve. Nekaj tega utripa smo že ujeli z našimi kamerami in bomo še naprej poročali o njih v naših informativnih oddajah. Občini Zagorje sicer ob prazniku čestitamo vsi člani našega uredništva in želimo še veliko uspehov na njeni poti. Nocojšnji poudarki so: občina Zagorje ob Savi praznuje. Pred novo kurilno sezono v Litiji vse nared. Občani Moravč so ta teden dobili novo ambulanto. Po nekaj letih zaradi koronskih omejitev sta občina Zagorje ob Savi in njen župan Matjaž Švagan organizirala tiskovno konferenco pred občinskim praznikom. Župan je predstavil dosežke, ki so zaznamovali obdobje od lanskega občinskega praznika. Mednje zagotovo sodijo odprtje prenovljene vile Medeja, v kateri gostujeta glasbena šola Zagorje in regionalna razvojna agencija. Še leto se bo tam odprla tudi galerija slikarske kolonije iz Lake Zagorje. Župan je obelodanil, da se bo zgodila tudi prenova telovadnic pri osnovni šoli Toneta Okrogarja in prenova telovadnice podružnične šole na Mlinšah. V izgradnji je kolesarska steza, ki bo povezovala Zagorje in Orehovico, pričenja se tudi prenova doma starejših občanov Polde Eberljamski na Izlakah in prenova železniške postaje Zagorje. V času trajanja tiskovne konference je župan dobil tudi obvestilo, da je bila občina uspešna na razpisu Ministrstva za infrastrukturo, s pridobljenimi sredstvi pa bodo energetsko obnovili vrtec Maja in telovadnico osnovne šole Ivana Kavčiča na Izlakah. Nekaj informacij je dodal v skupni izjavi za medije. Z vsakim nakupom medijskih toplic se vedno pojavlja, zakaj bi občina gradila svoj bazen kot konkurenca medijskim toplicam. Jaz sem povedal tudi v zadnjih teh pogovorih, vkolikor ne bo to prišlo v kratkem ročnem obdobju do investicij v medijske toplice, vsekakor bo Zagorje moralo pristopiti k izgradnji svojega bazena. Seveda pa je tukaj osnovni problem, je pa vodni vir, ki ga je potrebno zagotoviti, ne kot je bilo v preteklosti, ko smo imeli bazen in je bilo pol Zagorja brez vode, čeprav danes so drugačni časi, mi imamo maksimalno zagotovljene vodne vire in s tem lahko zagotavljamo 365 dni neoporečno vodo, tako gospodarstvo kot potrošnikom, in tukaj vidimo potem možnost, da že v naslednjem letu pristopimo k idejnim zasnovom, vkolikor ne bi bilo že medijskih toplic pred začetkom izgradnje. Seveda pa vse zavisi tudi od finančnih sredstev in pa same situacije, v kateri se bomo v prihodnje nahajali. Ja, mi pri sami idejni zasnovi širitve zdravstvenega doma vključujemo tudi izgradno garažne hiše, ki ne je bila bolj enostavna in pa bolj uporabna za občanke in občanje. Seveda pa moramo vedeti, če je bilo pred 10 leti, 15 v Zagorju 6000 avtomobilov, jih je danes skoraj 12000, in to je številka, glede na geografski položaj občine, težko zagotavljamo površine, kjer bi lahko mirno parkirali brez kakšne slabe volje v naši občini. Energetska kriza, ki se poglablja, predvsem zaradi vojne v Ukrajini in radikalnih ukrepov Rusije pri dobavi plina v Evropo, vse bolj bega in buri duhove. Kaj nas čaka v jeseni, ko se bo začela nova kurilna sezona? Po besedah strokovnjakov je vse skupaj velika neznanka, vse od dobave energentov, še bolj pa okrog njihovih cen. Zanimalo nas je, kakšna je situacija v Litiji in kako se na novo kurilno sezono pripravlja litijska komunala, ki je izvajalec daljinskega ogrevanja. Ja, tudi za nas je novost, se pravi priprava na kurilno sezono. Kotlovnica je bila obnovljena na drugi energent, se pravi plin. Komunalno podjetje je sklenilo pogodbo z Istrabenzom, enoletno pogodbo za dobavo plina.
Tako da smo prepričani, če plin bo za ostale, bomo tudi mi zagotovljeni imeli plin. Kakšna bo cena takrat, je težko napovedovati danes. V tem trenutku pa smo pri sanaciji toplovoda na Rozemnem trgu, ki ga bomo do nove kurilne sezone obnovili z novimi cevmi. Tako da se pripravljamo v polnem teku. Imamo pa tudi nov način obračunavanja, tako da naši uporabniki ne plačujejo čez poletje. To je velika novost. Do sedaj so plačevali celoletno, zdaj pa plačujejo samo za čas kurilne sezone. Tako da so sedaj položnice samo fiksnega dela, v kurilni sezoni pa po porabi kalorimetrov na posameznem objektu. Trenutno uporabljamo energent samo plin, kotlovnica na Jerebovi pa imamo še en kotel na kurilno olje. Ampak tudi dobava kurilnega olja je zelo težkočena in pa visoka cena, tako da kurilno olje sigurno ne bo energent, ki bi lahko nadomestil plina. Kaj pa bo v prihodnosti, bo pokazal pa čas, ali bomo ostali na plinu, ali bo potrebno iskati novo lokacijo in pa kotlovnico na biomaso, kar se nekje napoveduje v prihodnosti. Mi imamo 600 objektov, ki se priključuje na ta naš toplovod, to je pa predvsem Rozmano trg in pa objekti okrog občine Litija. Glede omejevanja ogrevanja se še nismo odločili, kaj se bo dogajalo, nekje se predvideva, da bilo omejitve, pokazal bo čas, ko pride kurilna sezona, kakšno bo takrat stanje. Na novo sezono je komunalno podjetje pripravljeno, tako kot je bilo rečeno, se pravi pogodbo imamo za dobavo plina, kotlovnica je obnovljena, tako da smo pripravljeni, da se, ko bo potrebno, zakuri in ogreva. V ponedeljek je župan občine Moravče, dr. Milan Balažic, obiskal zdravstveni dom Moravče, v katerem je začela delovati druga splošna ambulanta. Župan je doktorici medicine Andreji Oven, ki vodi novo splošno ambulanto, zaželel veliko delovnih uspehov pri zdravljenju občank in občanov. Delovni čas nove ambulante je v ponedeljek od 12.30 do 19.30, v četrtek pa od 7. do 14. ure. Nova ambulanta sicer že sprejema paciente. Pooblaščena oseba za naročanje je medicinska sestra Melita Koprivnik Mikolič. Za pregled v ambulanti, posvet zdravnicom, izdajo receptov in napotnic ter druge zdravstvene dokumentacije se je potrebno naročiti. To lahko storite osebno v delovnem času ambulante po telefonu s klicem na telefonsko številko 01724565, preko elektronske pošte ambulanta dr.oven@zd-domzale.si in po navadni pošti. Z novo ambulanto je tako postala zdravniška oskrba v občini Moravče dostopnejša za vse. Fundacija Latko Korošec skrbi, da ime velikega rojaka ne pade v pozabo. V sredo so v kratki slovesnosti pred njegovim doprstnim kipom obeležili 102. obletnico njegovega rojstva. V kratkem nagovoru sta se ga spomnila predsednik fundacije Janez Lipec in zagorski župan Matjaž Švagan. Kdo je bil Latko Korošec in kaj se pripravlja v prihodnosti, nam je zaupal Janez Lipec. Latko Korošec, operni pevec, je bil rojen 3. avgusta leta 1920 tu v Zagorju ob Savi. In že leta 2007 smo začeli z aktivnostmi in ustanovili fundacijo Latka Korošca, ki ima nalogo, da pač ohranja spomin na Latka, raziskuje in tudi druge pevce njegovega okoliša, njegovih let, tako da naša naloga je spoštljiva, dolgoročna in vesel sem, da so okrog mene tudi ljudje, ko to spodbujajo in tako tudi občina Trbovlje in skupaj pripravljamo in ohranjamo spomin na Latka Korošca, ki je bil verjetno po njegovi zgodovini, knjigi in analizah eden največjih pevcev, ne le opernih, ne le Slovenije, ampak tudi takratne Jugoslavije, ker v teh časih je nastopal doma in po svetu.
bil je na vseh celinih, razen na Antarktiki in Avstraliji, ki v tistem času še ni bila tako razvita, kot je danes. In mislim, da si zasluži čast, da nadaljujemo to tradicijo in spodbujamo mlade, da tako kot Latko si upajo iti v svet in z delom ustvariti to, kar je ustvaril on. Glejte, tu je veliko dela, pripravljamo marsikaj, dokler nismo blizu ali saj na pragu, je težko dajati kakšne izjave, ampak mislim, da bo odločitev padla v kratkem, kaj in kako naprej. Dejansko v tej dvorani so bili v preteklosti opere, Latko Korošec je v tej dvorani takoj po ustanovitvi 61, 62, nekaj leta nastopal večkrat in upam, da bomo odprli vrata tudi opernim nastopom. Saj to je del kulture in del spoznavanja, del življenja in pesem je tista, ki krasi ne samo Slovence, ne samo slovenske domove, ampak naše kraje in našo domovino. Ob zaključku slovesnosti so predstavniki Rudarskega zbora Loški glas, predstavniki Mešanega pevskega zbora Latko Korošec, župan Matjaž Švagan in predsednik fundacije Janez Lipec položili cvetje pred spomenik. Mlada zagorska noč je že uveljavljena stalnica, ki napoveduje koncertno dogajanje ob prazniku občine Zagorje. Letošnje dogajanje je bilo zaradi napovedi slabega vremena izpred proletarca prestavljeno v veliko halo mladinskega centra, vendar to ni vplivalo na odlično razpoloženje obiskovalcev in nastopajočih. Letos so oder zapolnili že kar uveljavljeni bendi Kiwi Flash, Jack Black Diamonds in za zaključek še Kokosi. Za nas je nakratko spregovoril direktor mladinskega centra Zagorje Marko Pavlovič. Te skupine, ki so danes nastopajo, so skupine, ki jih tudi mladi, ki k nam zahajajo, poslušajo in smo rekli, bomo pa zdaj probali res eno tako druščino skupin sestaviti, ki so mladim res všeč. Seveda pa to verjetno ni edin koncert oziroma koncertna noč v mladinskem centru. Kaj se še kaj novega obeta? Ja, prav gotovo to ni edin koncert v letošnjem letu. Težko pa napovem, kdo bo igral na naslednjem. Turistična zveza Slovenije je tudi letos objavila razpis Moja dežela, gostoljubna in lepa, v kateri izbirajo najlepše in najboljše turistične destinacije. Ta zaobjema več kategorij in ena od njih je tudi najizlet 2022. Nanj se je prijavila tudi občina Litija in sicer z vzhajajočim biserom Rudnik Sitarjevec. Ta postaja zaradi svoje raznolikosti mineralov in urejenosti vse bolj prepoznaven v širšem slovenskem prostoru in tudi v tujini. Letos tudi občina Litija sodeluje v natečaju, ki ga je objavila Turistična zveza Slovenije oziroma naslov natečaja je Moja dežela, lepa in gostoljubna in občina Litija je prijavila za kategorijo najturistične točke Rudnik Sitarjevc z vsebino med minerali in pa kapniki. Jaz mislim, da je prav, da letos sodelujemo, kajti dejansko je to pač tudi ena oblika promocije našega turizma. Mislim, da postaja Rudnik Sitarjevec prepoznaven tudi na nivoju Slovenije, tako da računamo na dober uspeh. Je pa res, da si je strokovna komisija Turistične zveze Rudnik že ugledala v tem tednu. Imamo pa možnost tudi občani in občanke, da pripomoremo k pridobitvi tega naslova z glasovanjem, tako da pač se lahko naši občani tudi pravzaprav izberejo link na spletni strani Turistične zveze in glasujejo za najturistično točko, se pravi za naš Rudnik Sitarjevec. V Trbovljah ta teden dokončujejo dela obnove in ureditve pločnika za pešce in kolesarsko stezo v centru. Pločnik vzdolž ceste pri sodišču mimo Spektra in nasproti Lidla
so razrili in nasuli s peskom in kamenjem. Dela so trajala nekaj časa, potem pa so se ustavila in so stvari stale približno mesec dni. Stanje je bilo nepraktično, tako za pešce kot tudi za kolesarje. Zakaj stvari stojijo že nekaj časa in se ne premaknejo, smo vprašali naročnika projekta občino Trbovlje. Zadevo so nam pojasnili pisno. Ker je izgradnja kolesarskih površin po Trbovljah obsežen projekt, asfaltiranje pločnikov poteka fazno. To pomeni, da izvajalec ne asfaltira vsak meter pločnika posebej, ampak šele, ko se določena faza zaključi in se takrat asfaltira večji odsek, saj je to z vidika stroškov bolj smotrno. Zato v teh dneh poteka asfaltiranje pločnika pri krožišču na Trgu revolucije in mimo sodišča in bo zaključeno predvidoma v tem tednu. Glede sredstev za gradnjo kolesarskih površin navajajo, da so zagotovljena strani evropske kohezijske politike. Gre za nepovratna sredstva Evropskega sklada za regionalni razvoj. 80% upravičenih stroškov tako prispeva Evropska unija, 20% pa Republika Slovenija. Vikend bo torej pester, lepo vabljeni v Zagorje, ker se bomo lahko podružili z vami. Manjkalo ne bo ne športa, ne zabave, tam bo tudi naša kamera. Lep večer vam želim.